Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo zdrav iz nove oddaje Župan za vas, čeprav je dopustniški čas, pa vendarle si je vzel čas tudi podžupan Mestne občine Murska Sobota, gospod Zoran Hoblaj, ki je z nami in danes bo tekla beseda prav o stvareh, ki se dogajajo v Mestni občini Murska Sobota. Zoran, dobrodošli. Hvala lepa, lep pozdrav tudi z moje strani. Kako pravzaprav gre? Verjetno ni veliko dopustniških dnevov pri vas, namreč opravljate funkcijo sedaj župana, čeprav ste podžupan, ob poklicni usmerjenosti oziroma ob poklicu, ki ga imate direktor Doma starejših ste in v Murski Soboti oziroma Rakičanu. In seveda, to sta dve takšni funkciji, ki zahtevata veliko, ne samo časa, veliko energije. Kako usklajujete pravzaprav vse to? Že samo odločitev, da sprejmem nekako vodenje občine v tem obdobju do rednih volitev je bila pravzaprav na nek način težka, ampak seveda po drugi strani pa čutim neko odgovornost, da kot podžupan moram prevzeti to funkcijo in opraviti delo, ki nam je preostalo v tem mandatu. Seveda smo pa istočasno tudi v našem domu starejši Rakičan sredi največjih investicij v zadnjih 40 letih, kajti trenutno izvajamo investicije v vrednosti 21 milijonov evrov, od tega smo 19 milijonov evrov pridobili nepovratnih sredstev in seveda moram biti tudi tukaj na polno angažiran. Uspevamo pa nekako te funkcije usklajevati z veliko pomočjo občinske uprave. Dobili ste seveda v Mestni občini Murska Sobota pomoč, podžupanjo novo je imenoval župan, dr. Aleksander Jevšek, preden je seveda šel službovati za ministra, Bernard Koružič, poznate jo, ni verjetno težav, pa tudi verjetno pomaga na vseh področjih. Ja, Bernard Koružič poznam že kar dolgo časa, sicer je tudi članica naše svetniške skupine. Poznam jo pa pravzaprav iz srednješolskih let, ker je bila moja profesorica. Tako da so se najine poti na nek način zopet združile. Z veseljem sem sprejel to novico. Bernarda zelo dobro upravlja funkcijo podžupanje in mi pomaga pri vseh upravilih. Vedno se koordiniramo in usklajujemo, tako da se razdelimo nekako naloge. Do lokalnih volitev bosta verjetno zelo uspešno vodila tudi Mestna občina Murska Sobota. No, jaz sem prepričan, ker vsa dela potekajo normalno v skladu z planom dela in v skladu z proračunom, tako da jaz ne pričakujem nekih težav. Bi pa rad omenil mogoče to samo, da smo imeli tudi svečano sejo ob občinskem prazniku v mesecu juliju, kjer smo tudi podelili nagrade občinskim nagrajencem. Žal ni bilo gospoda Jukija Morija, ker je bil odsoten, se pravi, on je dobil naziv častni občan. No, dobili smo pa novico, da nas bo obiskal v mesecu avgustu in takrat bomo pripravili za njega tudi poseben sprejem, kjer bomo mu podelili, se pravi, plaketo ob tem nazivu in ga tudi na primeren način pogostili. Zagotovo, ko ste omenili občinski praznik, podžupan Zoran Hoblaj, občinska uprava, občinski svet, če tu ni nekega sodelovanja, koordinacije, potem seveda tudi uspehov takšnih, kot jih ima Mestna občina Murska Sobota, niso. Pa seveda, ne pozabimo, na mestne četrti, krajevne skupnosti, na vsakega občana in občanko. No, vsaj v tej priložnosti bi se jaz pravzaprav rad zahvalil vsem naštetim, se pravi tako mestnemu svetu, tako občinski upravi, ljudem, ki delajo v krajevni skupnosti in mestnih četrteh, ter seveda vsem občanom, kajti vsi ti so zaslužni za nek razvoj mesta. Tako kot ste povedali, brez nekega sodelovanja ali pa doseženega kompromisa na koncu razvoja mesta takega, kot je bil, zdaj že lahko povemo, v zadnjih 2 mandatih ne bi bilo. Kajti Murska Sobota se je pozicionirala zopet kot regijsko središče. Jaz bi tukaj rad tudi omenil uspešen projekt Expana. Mi vemo, da so občane mesta Murska Sobota želeli, da se ta soboška gramoznica uredi na nek model, kot ga ima mesto Graz. To smo seveda vzpostavili, začeli smo z vsemi aktivnostmi.
Obisk je presenetljivo dober, lahko povemo, da je to zgodba o uspehu. Tako da, če pogledamo tudi ostale stvari, kulturne prireditve, investicije tako po krajevnih skupnostih, mestnih četrteh, ureditve ulic v Murski Soboti, potem nadaljnji razvoj obrtno-industrijske cone. Lahko povemo, da se je Murska Sobota prebudila in da se razvija kot pravo regijsko središče. Če samo malo tukaj našo soseščino gremo, zaključena investicija Staneta Rozmana ulica, tudi arhitekta Novaka, praktično končano. Nadaljuje se že, to bomo nekaj rekla kasneje, ker tam še ni nekih podpisov na Gregorčičevo, ker se že kolektor izgrajuje, pa seveda lokalna cesta Pola na Markišovci, To so recimo investicije, ki ste jih zaključili v tem obdobju in to ne male, Ja, to so investicije, ki smo jih zaključili, kot ste povedali, ureditev ulice Staneta Rozmana, arhitekta Novaka. Dobili smo en lep in nov izgled obeh ulic, seveda pa se na to nadovezujejo tudi ostale investicije. Povedali ste tudi lokalno cesto Pola na Markišovci, ki je bila prepotrebna že te prenove. Ampak seveda nadaljujemo pa tudi ostale investicije. Mi smo podpisali že pogodbo z podjetjem Pomgrad, vrednost investicije je 920 tisoč za ureditev Gregorčičeve ulice, tako da določena dela na Gregorčičevi že potekajo, to je ureditev kolektorja za kanalizacijo in pa vodovod. In tukaj se potem navezujejo še ostale investicije, se pravi, mi bomo izvedli razpis za Slomškovo ulico, tudi tukaj bo urejena preplastitev, pločniki, seveda pa moramo omeniti tudi tako kanalizacijski kolektor kot vodovod in pa seveda obe krožišči, tako tukaj v arhitekta Novaka ulici in pa pred Stolno cerkvijo in v križišču za Slomškovo ulico. Vse te investicije bodo potekale v drugi polovici letošnjega leta in se bodo nadaljevale tudi v začetku leta 2023. Po načrtih seveda tudi v mestnih četrtih, kar je potrebno, tudi v krajevnih skupnostih, podrobnosti morda sedaj, ker je pač čas do posnikovanja, ne bomo šli, ampak vse to se bo udejanjilo seveda skozi vaš program in tudi finančni načrt, ki ga imate. Ja, mi dejansko ne odstopamo od našega proračuna in delamo po planu. Seveda je prišlo tudi do nekaj zamikov, predvsem investicij energetskih sanacij objektov, kjer je mestni svet sprejel sklep, da se počaka na boljše sofinanciranje strani EU programov, kajti pričakujemo tudi bistveno višji delež financiranja teh investicij, zato bo to preloženo v naslednji mandat in bo to seveda stvar naslednjega mestnega sveta in pa novega župana. Lahko pa povem, da je trenutno tudi v teku razpis za prodajo 2 parcel v industrijski coni. Poleg tega pa ima podjetje Lesnina trenutno fazo pridobivanja gradbenega dovoljenja za svojo investicijo. No, za investicijo pa se zanima tudi po prejetih informacijah podjetje Bisol, ki želi širiti svojo dejavnost, preučujejo različne lokacije. Mi upamo, da se bodo odločili za Mursko Soboto, kajti tukaj so lastniki parcele in to bi pomenilo tudi dodatno zaposlovanje v naši mestni občini. Čas poletja, čas počitnic, šolarji imajo počitnice, tudi vsi razmišljamo, kateri še niso bili, ampak Murska Sobota tudi v tem pogledu za zabavo, za občanke, občane, za vse skrbi, seveda na dostojen način. Končal se je festival Soboški dnevi, pravzaprav zelo, zelo uspešen, nadaljuje se Soboško poletje. Vse to vsem tistim, ki morda si ne morejo privoščiti kakšne odsotnosti in dopustnikovanja ob morju. Ja, to je bil tudi naš cilj v tem mandatu, da nekako oživimo mestno jedro, hkrati pa tudi, da povežemo te kulturne prireditve in damo poudarek na njih, kajti vemo, da je za nami eno obdobje covida, ko je bilo omejeno gibanje in druženje in to se je pokazalo letos. Za nami je, kot ste povedali, uspešen festival Soboških dnevov, potekajo prireditve trenutno Soboškega poletja
ki se odvijajo na Trgu kulture ob petkih in sobotah. No, v sobotnih večerih je to prizorišče potem skrito dvorišče in pravzaprav je sama prisotnost občanov na teh prireditvah dovolj velik pokazatelj, da so te prireditve zelo uspešne in da to pravzaprav manjka občanom. Tudi, če omenim prireditev Sočna vilica, ki je pravzaprav uspešna in poteka vsaka 2 tedna, to so tiste stvari, ki nas povezujejo. To je tista dodana vrednost, ki jo kot regijsko središče moramo imeti in pri tem smo bili v prejšnjem mandatu zelo uspešni. Ob teh visokih temperaturah je možnost tudi ohlajevanja. Soboško kopališče letno je super obiskano že v lanskem letu. Letos so zadevo še nadgradili, kupica prireditev tudi z zaključkom v začetku meseca septembra, nočna kopanja, potem razne prireditve ob koncu tedna. Pravo mesto, kjer pravzaprav občanke in občani ne pogrešajo nekih obal, morda hribov ali kaj podobnega. Ja, to je bil tudi naš cilj v neki strategiji. Jaz se še spomnim časov, ko sem bil na mestnih četrteh murskosoboških. Takrat je bila tudi nekako zahteva prebivalcev mesta Murska Sobota, da soboško kopališče ostane mestno kopališče. Kajti moramo vedeti, da je bilo izgrajeno pred časom iz takratnih samoprispevkov in seveda naša želja je, da to kopališče ostane pristopno vsem občanom, da je ta vstopnina vzdržna tudi za tiste, ki si pač ne morejo mogoče privoščiti dopustov. Tako da smo v tem letu tudi nadgradili ta program, oziroma ga je nadgradila komunala, ki upravlja z soboškim kopališčem. Ja, potekajo poletni tabori za otroke, uvedli so tudi nočno kopanje, prireditve v večernih urah. Mislim, da v teh vročih dneh je to najboljša ohladitev za naše meščane. Zagotovo, lansko leto so padali rekordi, koliko sem spremljal glede obiska. Letos je zopet pričakovati še kakšen odstotek več, ki bodo obiskali soboško kopališče. Sigurno, srečujem tudi mnoge občane, ki so izredno zadovoljni, da se lahko ohladijo v teh vročih dneh in je pravzaprav kopališče tudi primerno urejeno in uspešno posluje. Sosedi so tam, Fazanerija, nogometna šola, Mura, zopet v Evropi, tudi to, že ljubitelji športa, nestrpno pričakujemo zgodbe, ki se bodo odvijale zopet na Fazaneriji oziroma kjerkoli že drugje in seveda štartala je že tudi prva državna nogometna liga. Ja, mi moramo najprej izhajati iz stanja, ki smo ga imeli pred nekaj leti, ko je pravzaprav nogometni klub štartal iz 3. slovenske lige. V tem času je seveda bilo obdobje uspehov. Prišli so v 2. ligo, prišli so v 1. ligo, postali pokalni prvaki, državni prvaki, lani uspešno nastopali v konferenčni ligi. Letos se mi žal ni uspelo uvrstiti v zaključna tekmovanja, ampak vseeno, mi smo dobili stabilnega prvoligaša, klub dobro posluje in mi si želimo tudi nadaljevanja, dobrega sodelovanja z klubom. Seveda je največja želja, da se spostavi celotna infrastruktura. V planu je ureditev dovozne ceste v Razlagovi ulici, se pravi tudi pločnikov in dodatnih parkirišč in pa seveda največja želja je potem dograditev stadiona z manjkajočim delom tribun, kajti to bo omogočalo v nadaljevanju tudi tekme reprezentančnega statusa in pa seveda tekme v zaključnih fazah evropskih pokalov. Jasno nam je, da seveda je Mura tak klub, pri katerem verjetno ne moramo računati vsako leto, da se bo uvrstila v ta zaključna tekmovanja, ampak že ti uspehi, ki so jih dosegli, so občudovanja vredni. To nam priznava navsezadnje tudi cela Slovenija in pa širše, zato smo s tem stanjem izredno zadovoljni. Kako pa živijo ljudje za nogometni klub Mura, pa mislim, da je dokaz velik obisk na teh tekmah in pa zadovoljstvo
Murinih navijačev. Bodi tako še naprej, zagotovo, čeprav v športu si včasih zgore, včasih spode, s tem se moramo pač seznaniti. Mesec avgust, še eno praznovanje, ki ga ne gre pozabiti, ponosni Prekmurci, glede na priključitev Prekmurja Matici Sloveniji. Praznovali smo 100-letnico tega, že nekaj let nazaj, seveda. Osrednja slovesnost bo letos v Črenšovcih, če se ne motim. Ja, letos je osrednja slovesnost v Črenšovcih. Mi bomo seveda tukaj v Mestni občini Murska Sobota to obletnico obeležili na en primeren način. Položili bomo vence ob izgrajenem spomeniku, kot ste že povedali. Seveda bi to priložnost izkoristil in čestital ob tem prazniku vsem našim občankam in občanom. Seveda pa v mesecu avgustu ne smemo tudi pozabiti obisk predsednika vlade. Ta se bo zgodil 16. avgusta. Mi bomo na tem obisku izpostavili vsa pereča vprašanja, tako nadgradnjo sistema vodovoda B, tako vzhodno in severno soboško obvoznico, kot tudi povprečnine za občine. Potem pa nadaljujemo z delom na predvideni zadnji seji v mesecu septembru, se pravi občinski svet bo takrat zadnjič zasedal na redni seji, kajti potem se že začnejo priprave na lokalne volitve, ki bodo 20. novembra, tako da mi predvidevamo, da bomo ta mandat zaključili po planu, v skladu z sprejetimi plani, načrti in z proračunom. Potem bomo pa seveda videli, kaj bodo prinesle nove lokalne volitve in kako naprej. Podžupan Mestne občine Murska Sobota, gospod Zoran Oblaj, morda takole zasebno vprašanje, kaj dopusta že bilo? Dopust sem uspel nekaj izkoristiti, ker sem že rezervirano od lanskega leta, kljub temu, da smo takrat bili konec junija in začetku julija že vpeti v delo občinske uprave in pa tudi seveda investicije v domu so se začele, tako da nekaj sem izkoristil, sedaj ga pa več ne bom, ker enostavno mi to ne gre skozi. In še morda pomembnejše vprašanje za naše gledalke in gledalce. Kako ste se odločili, kakšna je vaša odločitev glede, boste kandidirali na lokalnih volitvah morda za župana? Ja, to vprašanje je že bilo večkrat izpostavljeno. Jaz ne trdim, da to ne bi bil zame izziv. Po drugi strani pa moramo razumeti, da smo mi, kot sem že prej omenil, v največjih investicijah Doma starejših Rakičan v zadnjih 40 letih. Jaz sem kar precej aktivnosti usmeril to, da pridobimo te investicije in bi bilo na nek način nekorektno, da sedaj zapustim Dom starejših Rakičan, ko smo sredi teh investicij, ko je potrebno dnevno reševati tekočo problematiko. Vemo, da je stanje na trgu izredno zahtevno, tako z višanjem cen, kot z podaljševanjem rokov, tako dobav materialov, kot izvedbe investicij. Mi smo že končali, če še toliko omeni, investicijo v začasne namestitve podstrešja doma, sedaj poteka celotna prenova matične enote v Rakičanu. V teku je razpis za enoto v Črenšovcih. V jesenskem času odpiramo dnevni center v Murski Soboti, v Tišini, v Bakovcih. In enostavno je fer in korektno, da ostanem in končam začeto delo, seveda pa prepuščam priložnost potem novim obrazom. Tudi v naši stranki smo predstavili kandidata, tako da jaz ne dvomim, da bo uspešen pri kandidaturi. Vam uspešno do konca tega vodenja, napornega, seveda obojestranskega, pravzaprav veliko to zahteva energije. Seveda pa pot profesionalna vas vodi v to, kar ste pravkar zdaj omenili. Vse dobro, pa seveda uspešno na volitvah vsem ostalim, ki bodo se meseca novembra potegovali za župana Mestne občine Murska Sobota in seveda tudi za občinski svet. Hvala za današnji obisk, za pogovor. Hvala tudi vam. Tudi jaz želim seveda vsem, ki bodo kandidirali tako za občinski svet kot za županske volitve, veliko uspeha, kajti moramo vedeti nekaj. Vsi skupaj kreiramo lokalno politiko in brez dogovorov, brez sodelovanja ni ničesar. Cenjene gledalke in gledalci,
tale lepa misel za konec današnje oddaje Župan za vas. V pogovoru z podžupanom Mestne občine Murska Sobota, gospodom Zoranom Hoblajem, ki upravlja funkcijo župana. Upam, da ste seveda si vzeli čas, si pogledali to. Hvala za vašo prisotnost. Do prihodnje oddaje vam želim vse dobro in srečno.